sem Aleš Potočnik, sem vodja rekvizitarjev pri oddaji Zvezde plešajo. Vse rekvizite, ki jih vidite v tej oddaji, mi sami ustvarimo in tudi potem med oglasi postavimo med samim live-om. Tako da je kar akcija, kar adrenalin. Kaj pa ustvarjamo, pa pogledajte v oddaji. Scenografi se vedno potrudijo do kraja, vedno imamo neverjetno sceno. Meni je najbolj štoka laupar, go, do, ja. Levo, desno, ampak zrihtajo pa vse. Med oglasi? 12 points, 12 points. The four. Čestitke scenografom, ki to počnejo, mislim, ker so fenomenalni. Da mi še rajš plešemo to, ne, za to. Ker se ti da še dodatno uno, ko bi rekel, energijo in občutek, da lahko res padeš v točko. Mm.